Kaj je najprej padavine pomeni. Štiriintrideset litrov pa pol. Štiriindvajsetih urah. Če postaviti na nulo, ker ne podavim, zapis. Ura je 15 do 8. Stala, še vidim tu tež za praznjenje. In je pripravljen za naprej, da ga bom kar zaprl. Na zemljski termometri. Še zapisati, da napozavim 34,5 litrov na kvadratni meter, 24,5 litrov. Temperatura po globini na 2 cm je 29, na 5 je 22,5, 22,8 je na 10, na 24,7 je na 20, 24,9 na 30, še na pol metra, 24,7. Temperatura 5 cm na tlemi je 11,6. Res je. Tla so mokra, pa rosa je tudi tukaj gledno močna.
prišel v hiško. Trenutna temperatura 18,8. Vlaga 88%. Minimalna temperatura je bila 18,1. Moram pa še nastaviti včerajšnji maksimalni oziroma od snoč, ki je bil 21, da je pa 18. To je jutrne delo. Zaprem in grem po naše podatke. Podatki za Ljubljano so v dani. Dobar dan, Katarina. Kar povej. Sedem. To je vse. V redu, lep dan, živjo. Dobar dan, Postojna. Kar povej. V redu, lep dan, živjo. Dobro, da, kot če je, kjer povej. V redu, pokličem enkrat.
Poprečen dan opazovalca zjutraj, zbiranja podatkov. Ja, se še malo podatkov, ker kadar so padavine, pa požinka je sneg, pa mogle. Pa. Ali pa če so nevarni pojavi, nekaj je dosti več podatkov. Dan se je bil sam dež, pa še treba že včeraj do polnoči, ker je bilo konc. Da gre hiter, da tudi zmerja opazovalce občasno. Na hidrometeorološki zavod sem prišel iz čist drugega sveta, iz morja. Ne? Sem po poklicu, sem poklicni pomorščak, častnik krovne službe. Sem prišel za pol leta malo pogledati, enkrat prezimiti, da se bom poročil vmes. Poročil sem se pa tudi tukaj, sem ostal pa pri ženi tudi. Tukaj sem pa več kot 37 let že. Leta še bom. Meni, da sem zadnji Mohikanec tukaj. Potem pa se ukinja to ročno opazovanje. Kaj bo naprej, ne vem. Meni je tukaj lepo hitro menil trojizmensko delo. Zadnja leta, ko sem ostal sam delan, samo še zjutraj. Prej pa tudi. Več kot 30 let nočnih, nedeljskih, prazničnih. Vreme je vsak dan. Lepo je bilo. Na morje te ne mika več, da bi se vrnil? Ne, kot pomorc ne, kot profesionalc ne. Če ne pa grem na morje rad izmere. V to službo, ki sem jo popravljal, so se časi spremenili absolutno. Ni več tizga. Danes se posod modi, tako kot posod. Časi smo popluli po zvezdah. Še samo šest tistih časov, ki še niso bile ladje opremljene, vse iz elektronko. Zrastel sem na starih ladjah iz druge svetovne vojne. Še. Sem tudi plul v sedmih letih, ko sem bil tam. Tudi na sodobnejših. En čas je bil, delaš nekaj, potem delaš drugo. Na ladji si se tudi srečal z meteorološkimi podatki? Na ladje pa tako, kot častni krovni službi moram vsakih 6 ure opazovanja opraviti v navigaciji, pa podatke treba posredovati v te zbirne centre, da gre naprej v izmenjavo časih, ki še ni bilo toliko sredstvo. Je bilo, so bilo ta opazovanja med zelo pomembna. Ne? Za poziciji, ker niso bile zmeraj, ne? Opozvanja. Pak na oceanih je tako, ne? Ja, še danes je malo podatkov iz oceanov in so zelo pomembni. Ja. Thank you.
Kako pa oceniš vidnost? Ja, po pele so 38 km so najbližji vrhovi Kamniških Alp. Do Kredarca je 63. Da osnove meteorologije sem imel tudi na poročniškem izpitu. Sinop, pa ključ sem poznal. Prišel sem sam sprejemati podatke pa risati meteorološke karte. Po dobi pred tiskalniki in ploteri. In ostal sem tukaj.
sporedu, lep dan, živijo.